Lepo pozdravljeni, sem Samo Masleša, doktor kinezioloških znanosti in specialist za področje gibalnega učenja mladih talentov in telesno pripravo vrhunskih športnikov. Sem pa tudi ustanovitelj programa GSMP Genius Safe Motor Program. S programom razvijamo vse gibalne sposobnosti in gibalna znanja, ki bi jih morali otroci osvojiti na ulici, pa jih zaradi sodobnega načina življenja niso. Športom ne vplivamo samo na rast mišic ali boljši pretok krvi po telesu, pač pa se njegove ključne posledice kažejo na anatomskih in funkcionalnih spremembah na možganih. Ti so pri telesno aktivnih fizično večji in bolj učinkoviti. To jim omogoča sprejemanje bolj kompleksnih rešitev, boljše odzivanje na stres, večjo osredotočenost in seveda večjo intuicijo in empatijo. Pri programu trener od otroka ne zahteva samo izvrševanje navodil, ampak ustvarja sproščeno okolje, v katerem lahko mladi športnik razvija svoje potenciale in talente, raziskuje in je aktiven udeleženec v procesu vadbe. Raziskava je namreč pokazala, da so najbolj domiselni ravno tisti igralci, ki so imeli do 14. leta največ ur igre. Prepogosto se žal dogaja, da trenerji ne zasledujejo koristi otroka ter njegovega vsesplošnega razvoja, pač pa gledajo samo na kratkoročne cilje, ki jih narekuje tekmovalni sistem. Zato smo priča prerani uvedbi specializacije, preobremenjenosti mladih športnikom, poškodbam in zgodnjem zaključku športne kariere. GSMP je mednarodno priznani, inovativni multidisciplinarni program za razvoj športne genialnosti otrok, ki temelji na judu. Pri judu se preko igre najprej naučimo varno padati in nadzorovati gibanje težišča, ker vpliva na izgubo strahu, izboljša samozavest in omogoča večjo osredotočenost in zatopljenost v učni proces. Vemo, da je največji del možganov aktiven pri aktivnostih, ki zahtevajo fino motoriko prstov, obrazno mimiko in vizualno adaptacijo globine in razdalje. Če temu dodamo še električno aktivnost v možganih, ki je posledica hoje z boso nogo, ter telesni kontakt, preko katerega se razvija empatija, lahko razumemo, zakaj sta UNESCO in Mednarodni olimpijski komite judo razglasila za najprimernejši začetni šport za otroke. O učinku juda na razvoj mladega športnika pa najbolj zgovorno pričajo ravno tisti športniki, ki so se z judom ukvarjali v mladosti. Če jih omenim le nekaj, so to Luka Dončić, Ivo Danev, pa naš svetovni prvak v motokrosu Tim Gajser, pa legendarni rokometaš Luka Žvižej. V nogometu so to Zidane, Hazard, Lewandowski, Iniesta. V motošportu pa je znano ime tudi Giacomo Agostini, pri smučarju pa nikakor ne smemo prezreti Marcela Hiršerja in Filipa Flisarja. Sem Filip Flisar. Evo, jasno, da športnik se dobro zavedam, koliko je gibalna baza sploh tega, ko si otrok in začneš, pomembna. Tudi mi smo recimo kot smučari, smo bili mlajši, imeli kar nekaj treningov juda. Program GSMP spodbuja eno tako ful lepo, široko gibalno bazo teh gibalnih sposobnosti, ki jih otrok rabi za to, da je uspešen na kateremkoli športu. Sem Luka Žvižej, bivši igralec, zdaj pa rokometni trener. In povem lahko, da povezovanje juda in rokometa, kot ga predstavlja program GSMP, je izjemno uporaben in pokazal se je kot zelo učinkovit v moji igralski karieri, predvsem pri treningih telesne priprave, v igri v kontaktu in pa seveda preprečevanju poškodb. Sem Ned Žitrčič, kajakaš na divjih vodah in sem aktualni svetovni prvak v tej disciplini. Zato do GSMP sem se prvič spoznal pred par leti, ko mi je Samo predstavil na enem seminarju. In takrat sem se s trenerjem odločila, da bi nekaj teh metod poskusala implementirati v naš trening. Z rezultati smo bili zelo zadovoljni, saj so se pokazali zelo hitro. Prav zaradi tega se mi zdi ta metoda zelo priporočljiva za vse kajakaše in seveda tudi za vse ostale športnike. Tudi svetovno znane akademije, kot so Ajax, Barcelona, Real, Inter, Glasgow in tudi Valencia, vključujejo judo v proces razvoja športnih talentov in kondicijske priprave vrhunskih športnikov. Kljub povedanemu pa GSMP ni judo,
iz džuda sem namreč izluščil samo tiste najbolj uporabne vsebine in jih prilagodil drugim športom. Program je zabaven in dinamičen. Navodila so podana na otroku razumljiv način, ki je primeren njegovi starosti in razvojni stopnji. Pri našem programu prihaja do konstantnih vplivov strani partnerja, ki ruši ravnotežje in terjajo hitro in učinkovito prilagajanje gibalnih odzivov. Športniki se naučijo varno padati in kar najhitreje postaviti na noge, ne da bi se pri tem poškodovali. Treniram odbojko in tenis, rada longboardam in ne bojim se padati. Izboljšajo se reakcijski časi in prepoznavanje kompleksnih gibalnih situacij, kar omogoča tudi hitrejšo izbiro optimalne gibalne rešitve. Pomemben del pa je tudi učenje razbremenjevanja po doskokih in trki s partnerjem oziroma nasprotnikom ter pravilno dvigovanje bremen. GSMP se izvaja v številnih športih. Njegove prednosti so prepoznali pri košarkarski zvezi Slovenije, kjer je postal sestavni del usposabljanj košarkarskih trenerjev, predstavili pa smo ga tudi na treningih reprezentance do 16 let. Tudi košarkarje in košarkarcem omogoča res izjemno priložnost, da se športniki skozi ta program izboljšajo svoje motorične sposobnosti, izboljšajo tudi svoje košarkarsko znanje, tako da ga res toplo priporočam. Izredno zanimivo sodelovanje smo imeli tudi z odbojkarskim klubom Geni iz Nove Gorice ter različnimi zvezami borilnih športov. Program je bil tudi vključen v kondicijsko pripravo rokometne reprezentance, pa tudi v klubih, ki igrajo v Evropski ligi in prvi slovenski ligi. Imeli smo orientacijo v prostoru, hitrost reakcije, iznajdljivost, imeli smo borbo, vse prvine, ki so pomembne za naš šport in zato se tudi nadejamo na daljnemu sodelovanju. Izjemno dobri odzivi prihajajo iz nogometa, kjer je del razvoja mladih talentov pri Muri, Bravu in Mariboru. Zelo dober prikaz vsebin, ki jih lahko ob nogometnih vsebinah uporabljamo v procesu treninga. Športniki, ki znajo varno pasti in se spretno in hitro pobrati, ob tem so pa zelo spretni v igri v kontaktu, so bolj samozavestni in so sposobni sprejemati bolj drzne, nekonvencionalne in ustvarjalne rešitve. Contact us and together let's help young sport talents to make their dreams come true.